The skies above are blue, and my heart was wrapped up in clover. A imaš kakšno tako mogoče malo bolj preprosto nek pop komad? Ma jaz znam Nešo. Katero? Nešo? Ja. Pa izvoliš Nešo. Svoboda ni nič drugega, kot dober se imet. Dober se imet. Spet in spet in spet. Všeč mi je, da nisi od Nejše pokopirala dobro se imet, dobro se imet. In da si dodala ta svoj um, je bilo bolj všeč. Na sebi že tist mečken preveč, ne. In zapezala sem jo. To je Nejšina finta, ne? Ja. Ni tvoja. Svoja si moraš zmisliti.